karte imam, sonček bo in jaz sem pripravljen. Pejmo smučat. Jaz se že toliko veselim. Kupil sem si celodnevno karto in smučil se bom, dokler me na vlečnico ne bomo spustili. Pa ti, Alen, tako, si pripravljen telesno, mislim. Se nisi mislil, da lahko smučaš cel dan, brez da bi se pred tem karkoli telesno pripravil, kak trening pa to? Mislim, se športaš kaj? Ja, valjda. Včasih sploh ne grem v dvigalo, ampak grem kar po stopnicah. Daj nehi, prvo nadstropje najbrž, a ne? V peto nadstropje. V peto. Ampak, a veš, Alen, smučanje ni kar tako. Posebej to celodnevno je kar zalogaj za telo. Pa zahteva določene protokole, recimo fino je, da se na začetku ugreješ, da potem kasneje ne pride do težav. Fajn je začeti kakšne 2 do 3 mesece prej, ampak delamo s tem, kar imamo. A si za to, da se midva ugrejeva kar v apartmaju, ker imam občutek, da bi te plah bilo majčken neroden se tam v kombinizonu na smučišču ogrevati? Ja, mogoče res, ja. Bož, da ne maham z onimi palcami sem pa tja, zato ker bo lahko mi grede še kakve smučke odaš. In vse podereš. No, pa dejva kar začeti. Primi palico, pa se obrni proti meni, da me ne boš udaril. Se dvigneš na prste, palico nad glavo. Super ti gre. Gledam, kot da sem ful navdušen. Sej si, a nisi? Oh, Ana! Greva zdaj še za suk trupa. Držiš palico nad glavo. 2krat v levo. V desno. Tako, Alen, midva narediva še 2krat vsako stran. Tako da najbrž je čas, da pokličeva Anžeta, ne, da se nama pridruži. Anže! Žujo. Anže, rabiš palce, a ne? Hvala. Evo, ne. No, za vse, ki pa niste tako nerodni, pa imamo tudi vaje, ki jih lahko naredite na samem smučišču v polni smučarski opremi. Pa kar začnimo. Gledaš pa tudi malo neumen, ko tole delaš, ne? Ja, bolj da gledaš zdaj neumen, kot potem v reševalnem vozilu. Okej, zdaj se mi pa zdi, da sem jaz pripravljen. Ja, Alen, ampak tole začetno pozicijo bo v midva majčken popravila. Okej, zdaj grem pa po moje lahko tudi že na te črne proge, a? Ja, na črnih boš pa ti takole. No, to si ti na črni progi. Alen, ti še kar naprej smučaj. Midva pa prideva po tebe, ko se ti steče karta. Au. Pa ti po vsem tem, kar smo povedali, še vedno razmišljaš o celodnevnem smučanju? Ja, se vem. A bi vidva rajš, da vzamem dopodansko ali da vzamem večerno, pa gremo ste zadnjo gor? Jaz sem za nočno, ja. Kako pa to paše. Kaj pa ti tle sediš? A misliš, da se s tem smučanje konča, ali kaj? Ja, razen če hočeš, da te jutro vse boli. Takole še vaje za raztezanje naredimo, pa smo. Okej, ena na hitro bi šlo. Ja, zdaj tako, ti bo Anže pokazal, ker jaz sem jih že naredila. Pa dejva, se primava, raztegnava sprednji del stegenskih mišic. Držiš. Dobro, raztegnava meča, stopaš nazaj, pritisneš. Dobro, in raztegnava še zadnji del stegen. Krneva dole, imamo hrbet. Odlično. Pripravljam si na naslednjo smuko. Naslednjič pa te črne proge.
Danes smo spet razbili kar nekaj mitov, ugotovili smo, da mogoče jaz še nisem pripravljen za celodnevno smuko, da pa tudi ni nič narobe, če ne greš smučati od 9 do 4 popoldne. Potem smo pa še ugotovili, da je fajn, da se pripraviš na smučanje, pa še ena stvari. Ja, fino je preden, da greste na smučišče, da se vse malo grejete. Po končanem smučanju pa naredimo še vaje za raztezanje. Če imate kakšno vprašanje za nas, ga kar zabeležite spodaj na Facebook Lidl Slovenija, mi pa bomo za vas še naprej preverjali mite in jih potem potrdili ali pa ovrgli. In ne pozabite, tokrat zmoremo! Pripravljen si na naslednjo smuko. Res sem. Karte so kupljene, sonček bo in jaz sem mali podlesnik. Ki jih bomo potem potrdili ali pa ovrgli. In ne pozabite, stokrat zmoremo. Kaj je bilo to? Stokrat zmoremo. Stokrat zmoremo.